spodnjim primerom bomo prikazali, kako v menju Multisense izbrati predhodno programiran način vožnje. S pritiskom izberite enega od razpoložljivih načinov vožnje Sport, Comfort, Eco in Neutral. Dostop do nastavitev vklopljenega načina vožnje je na voljo v priročnem menju. Pri vseh predhodno programiranih načinih so nekateri od teh parametrov že konfigurirani oziroma jih ni mogoče spreminjati. Druge lahko konfigurirate odvisno od vozila, slog instrumentne plošče, osvetlitev znotraj vozila, nastavitve voznikovega sedeža in tako naprej. V priročnem menju lahko ponastavite predhodno programiran način vožnje, za katerega ste nastavitve prilagodili po svoje.